Tara Skirmauner je bil gotovo eden največjih mislecev, kar jih je premogla Slovenija. Taras ni bil samo premišljevalec o literaturi in literarnih zadevah, temveč je bil univerzalen mislec. Njegova misel je bila lucidna, ostra, vseobsegajoča, elastična in Taras je gotovo eden redkih, ki se ni ženiral v nobene politike. Prav tako, kot se ni ženiral politike, tudi nikoli ni dovolil, da bi ga politika vzela v svoja klešča in da bi kakorkoli usmerjala ali njegovo misel, ali njegove pač mentalne vragolije. Zato, čeprav je včasih pisal tudi kaj v političnem smislu, se ni nikoli nikomor pustil, da bi ga omrežil. Zato njegovo življenje tudi ni bilo, bi rekel temu, lahko. Vendar pa vse to, kar je ostalo za Tarasom, ves ta nepregleden opus, bogat, večplasten, energičen, je tako poseben, da bo Taras gotovo ostal in je to, kar je bil eden največjih mož, kar jih je premogla sploh slovenska zgodovina.